Pozdravljeni v lepotnem kotičku. Nataša, takšno in podobne težave ima več kot 30% ljudi v naši Sloveniji. Zato sem vam danes pripravila en naravni nasvet. Govorili bomo o maski, za katere potrebujemo tri sestavine, ki mislim, da jih zagotovo najdemo v vsaki kuhinji. Za to potrebujemo med, slovenski. Potrebujemo ga 1 do 2 žlički. Potem dodamo olivno olje, slovensko. Ta maska je zelo primerna za sušeno, suho, občutljivo kožo. Naredi en tak dober efekt na koži, je zelo pomlajevalna, povrne sijaj koži in jo dodatno nahrani. Na to dodamo še banane in vse skupaj dobro primešamo eno tako zmes. Potem pa masko nanesemo na obraz, na celotno obraz, izpustimo predel okoli oči. Zelo priporočljivo je, da maska deluje 15 do 20 minut. To je glih čas, da se lahko gledate oddajo Super Stylish. Po teh 15-20 minutah masko temeljito izperemo z mlačno vodo in si jo dodatno nahranimo s kremo, ki je primerna za naš tip kože. Če imate kakšno vprašanje ali nimate teh sestavin doma, se lahko oglasite v Salon lepote Urška v Žalcu, kjer vam bomo z veseljem svetovali, vam pomagali. Lahko pa si privoščite katero izmed masaž z posebno organsko aromatično masažno svečko ali z mango maslom, kjer vas bomo razvajali in vam dodatno nahranili kožo po obrazu in telesu. Če še imate kakšno vprašanje, nas lahko spremljate na Facebook strani, pridete v Salon lepote Urške ali pa si ogledate našo oddajo Super Stylish. To bi bilo za danes vse, se vidimo prihodnjič.